Živjo, pozdravljeni. Iz Hudovolne se vam javljam z novimi navodili in sicer pri kvačkanju igrač, kako naredimo trepalnice, ker hčerkica, moja naročnica, si je zaželela, da bi imela pusiko punčko, ne? In seveda, ker je punčka, mora imeti take trepalnice in zraven bom še tlele naredila nosnice. Tako da vzela sem črno prejico, jo dala na šivanko in bom tako čim bliže končka takole naredila ena, dva vozla. Tako. Zdaj se bom pa nekje na zadnji strani zbrala en del, kjer sem odozemala, kjer so luknjice malenkost večje, sicer sem se kar trudila zategovati, ampak vseeno vidite, recimo tukaj je luknja malo večja. Bom šla čez, takole, poskusila nekje blizu očesa priti ven, takole, in potegnem prejo, čez, čez, evo, v luknjico je šlo. Tukaj še fajn zategnem, tako, in bo vse v redu. Tako, zdaj pa bom poskusila iti nazaj v isto lukno in spraviti ven čim bliže očesa. Takole, evo, tole se bo lepo zdaj skrilo, kar sem pretaknila. Tako, in bom naredila recimo tri trepalnice. Takole, pa bom šla spet nazaj proti očesu. Tako. In še na drugo stran, da bo recimo približno simetrično. Tukaj bom šla še bolj v očesu. Ta šivanka ni tako zelo ostra, tako da pa malo teže dobiti, ampak se se da. Tako. In še na to stran. Zdaj grem pa še do drugega očesa. In bom še tukaj šla. Takole. Zdaj. Recimo, da sem drugo oko še uredila, trepalnice so, grem pa samo še preko glave, takole ven, da naredim še nosnice, kar takole čez rilček. Evo, ima trepalnice, v redu zgledane. Tako, zdaj pa samo še nosnici dve naredim. Tukaj sem šla ven in bom šla kar naravnost noter in bom poskusila, tukaj si lahko preštejem, ne? Torej 1, 2, 3, 1, 2, 3, recimo tukaj nekje ven, da bo kar se da simetrično. Tako. In tako. Tukaj bom zdaj šla kar ven na drugi strani glave. Evo. Ko malo pregledamo, če nam je všeč, če nam karkoli ni, lahko popravimo. Ampak mislim, da kar dobro zgleda tole. Meni je trenutno všeč. Še skrila bom nitke. Tako da vse skupaj lepo zaključim. Tako, prepeljala sem zadaj, po glavi. Tako, šivanko zdaj vzamem ven. Naredila bom en vozel čim bliže glavi. Tako.
Tako ne, jaz si kar takole pritisnem dol na eno površino. Tako. Zategnem. Stisnem. Evo. Tako. Pa ima moja pujsika rilček in nosnice narejene. Tako, to je zdaj to. Naredila bom še mašnico, da bo še bolj punčkasta, tako da tudi zato naredim posnetek, kako se nogice prišijajo, še kakšen detalj. Potem pa mislim, da bo že pripravljena za igro. Upam, da je bil posnetek kaj uporaben, ker lahko se naročite na kanal Huda Volne, da vidite še druge posnetke, druga navodila, všečkajte, napišite kaj, vprašajte in uživajte. Hvala!